Na trgu lahko zasledimo mnogo fotografskih aparatov, opreme različnih znamk. Katere, recimo, katere znamke so vodilne na področju fotografije? Ja, ne bi rad delal reklame za te vodilne, ampak če se ozrete na profesionalni sceni, ko vidite fotoreporterje, katere znamke uporabljajo, potem vam lahko dokaj jasno, kako je temu tako. Drugače je pa na tržišču vedno več novih proizvajalcev fotografije, vedno več novih držav, v katerih se to proizvaja, ampak vedno so še vodilni tukaj Japonci z svojim programom teh že uveljavljenih in znanih znamk. In tudi priporočilo nekako je, da vedno vzameš čisto kaj preizkušeno. Če kupujem fotoaparat čisto praktično in sem za to pripravljen dati nekaj več denarja, ne kupujem recimo za 100 evrov, ampak za nekaj 100 evrov, potem se pojavi dilema, ali kupim kompaktni fotoaparat ali kupim zrcalno refleksnega. Katerega kupim v katerem primeru? Ja, to je odločitev, zakaj potrebujemo takšen fotoaparat. Če potrebujemo fotoaparat za družinsko fotografijo, za fotografiranje na izletih, na potovanjih, potem je bolj praktičen kompaktni aparat. Prvič je manjši, cenejši je predvsem in ne zahteva takšnega znanja fotografije oziroma te fotografske tehnike kot pa zrcalno-refleksni. Kako hitro se pa lotimo nekšnih gibajočih predmetov, fotografiranje živali, predvsem pa športa, potem pa tukaj ni dileme, je pa potreben zrcalno-refleksni aparat, kajti razlika med enim in drugim je ta, da ima zrcalno-refleksni, ko že pomeni to, zaklop. In ko se zaklop odpre, le tisto stotinko, tisočinko sekunde se svetloba projicira na LCD senzor, do čem se na kompaktnih svetloba ves čas projicira na senzor in potem gre za elektronsko očitavanje tiste slikce iz tega dol. Tako da vsi poznamo to, kdo se kdaj ukvarja z temi kompaktnimi aparati, ko pritisneš na njega, takoj ne zajame slike, ne. Traja trenutek in v tem trenutku vam lahko morebiti ptica odleti ali pa športnik že mimo vas. Tako se zdaj sem zbral pravi fotoaparat zase. Zanima me še samo ena stvar. Kdo v tem digitaliziranem svetu še slika na film? To se moram popraviti. Pri fotografiji fotografiramo, slikarji pa slikajo, malarji pa malajo. No, opaža se vedno večji porast porabe črno-belih materialov. Preprosto so nekateri avtorji ugotovili, ali pa preprosto jim rečemo umetniki, da je črno-bela fotografija ta, ki je narejena še ročno v temnici z kemikalijami, ima en poseben čar. To je težko opisati, kajti ti digitalni, ki so, se fotografije naredijo, ali se to splotajo, ali sprintajo na tiskalnik, ali pa vam to izdelajo v laboratoriju, ki so pa za to usposobljeni. Tisto ročno delo je pa vedno bolj cenjeno, bolj prijetno in čeprav imamo avtorji zdaj na razpolago digitalno tehniko, računalnike, ki imamo popoln vpliv na končno fotografijo, je ta fotografija, ki je narejena ročno, črno-belo, še po možnosti na baritni papir, ima eno tako prijetno toplino in vsekakor ni mogoče dobiti z digitalno tehniko takšnih sivin, takšnega sivega polja oziroma takšnih prehodov, predvsem v teh ekstremnih delih, svetlih in temnih tonov, ko se dobi to z klasično fotografijo. Tako da veliko število fotografskih, predvsem umetnikov, goji še črno-belo fotografijo. Tudi tukaj v Fotoklubu Maribor je kar nekaj avtorjev, ki goji črno-belo fotografijo. Nekateri so se vrnili z digitalne nazaj črno-belo. Tako da je pa res, da bo to več ali manj ostala domena navdušencev, entuzijastov fotografije in umetnikov, ki pač s tem orodjem ustvarjajo.